Zdravo še od mene. Se prvi predstavljam, Tomaš Cerar, sem senior developer pri Parseku, nekako odgovoren za upeljavo nove tehnologije. In ena od takih stvari, ki smo jo delali v zadnjem letu, je bila ravno implementacija Sima, pa nekaj projektov na njem. Je bila pač neka nova stvar, ki smo se jo lotili in pač tudi nekaj novih izzivov, ko smo se jih v podlagi tega, ki smo jih imeli. Tle eno predavanje tle v Kiber Pipi je že bil na temo same introdukcije v Sim, pač ki ga je imel tamle kolega Justin. Zato bomo danes se bolj posvetili, kaj novega v verziji 2, pa nek mali uvod za tiste, ki pač sploh ne veste, o čem stvar gre, pa zakaj je stvar toliko cool, se posebej za Evance. Ok, današnjo agendo. Prvo malo pogledali, kaj je, kaj to sploh je, kaj imamo novega, pa kaj se sploh dogaja v tem svetu, kaj bo še v naslednjem letu novega, kar je totalno novo in cool. Sim radi pravijo, da je odgovor na Ruby on Rails pa Django, čista evanska zadeva Django, ta pa Ruby on Rails in tudi posledično imamo tudi veliko enih urodij, ki so zelo podobni tistim, ki vidimo v Railsih. Drugače v osnovi je pa zadeva J2E5 based, imamo vse možne bombončke, ki jih Java Enterprise 5 prenaša, od JSF-jev, Java Surfaces, JB3, Pojo to kot plain old Java object, za tiste, ki kratica ni toliko znana, in je pa kot persistent framework za vse podatke v Javi. Sam Sim rešuje probleme z JSF-ji kot takimi, imajo malo preveč nekega konfiguracije z XML-ji, pa ni neke direktne integracije z poslovno logiko na EAB-jih in tako naprej. Stvar je zelo bazirana na novemu feature-ju od Java 5, torej notacijah, vse pa če annotation-based, konfiguracija kot tako v raznih XML-jih je redko kdaj, pa kakor radi se pohvalijo configuration by exception. Sim in predstavil nekaj koncepte novih kontekstov. Stvar je zelo, kako bi rekel, za človeka, ki je nov v Simu, konfuzna, po drugi strani pa zelo fajn. Glavna iz teh stvari je recimo conversation context, ki ti poskrbi, da ima znotraj NSA-je, lahko skrbiš za neko konverzacijo, recimo predstaviti se nek čarovnik, ki ima več korakov in imaš lahko recimo v dveh tebih dva čarovnika, brez bi bilo to NSA-ji. Sam framework poskrbi že za vse to. Druga stvar, ki je zanimiva, je business process context, je pa stvar, ki se integrira z še eno drugo tehnologijo JBoss-a, to je JBPM, ki pač skrbi za javanski workflow, tako da napišeš workflow in imaš cele procese, asajne taskov in tako naprej. Zdaj bi to prvo jaz vprašal, koliko od vas približno pozna Sim, koliko vas sploh ne pozna, tako da pač gremo bolj v detalje pogledati, še kako sploh Sim deluje, pa kaj prednosti, pa tako naprej, ali gremo lahko malo preskočimo te zadeve. Tako da roke gor, tisti, ki približno veste, kaj je Sim. Ok, pa gremo korak po korakih. JSF-ji kot glavni view, ki ga imajo, ki pač je zdaj se pojavljen na Javi, pač je tipičen MVC framework, pač model view controller. In kot view se večinoma uporabljajo JSP-ji. Potem samih JSF-jih je ogromno neke konfiguracije, nekih XML-jev, kad moraš vse zadeve posebej napisati, ampak je en velik napredek napredek tistim, ko smo prej imeli samo v JSP-jih. Imaš tudi veliko problemov za refaktoriranje, če kako hočeš kaj reorganizirati, zato je treba veliko enih XML-jih popravljati. Če kdo pač od vas pozna recimo Spring, to je še tipičen primer, kaj pomeni XML overkill. In tisti, ki pač recimo primer tle fraj, ko pač zagovarjajo to, da XML je odveč in da ga narabiš, da moraš vse delati z nekim XML-jem, je to pač ena velika prednost. JSF-ji kot taki nimajo direktne podpore za pogovarjati se iz business layer-jem, torej kakšnimi EAB-ji, session bin in tako naprej. Pa
validacije imaš problem. Dry, kot tle omenjen, je don't repeat yourself, pač tudi neka zanimiva zadeva. JSF ne bi rešval ta problem, da bi ti enkrat validator je napisal, pa jih potem posod uporabljal, ampak v praksi se ne izkaže tako. In še posebej, pač EAB-ji, ki so zdaj tako popularni, EAB3, prej niso bili pretirano fajn za uporabljati, pa komplicirani, se lahko zdaj direktno uporabljajo z SIM-om. Prej, ko sem že omenil, da defaultna view za JSF je JSP. V SIM-u temu ni več tako, lahko pa še zmer uporabljate JSP-je. JSP-ji imajo probleme zaradi tega, ko se kompajlajo, reloadajo, pa imajo svoj view phase, neko fazo, kako se request delegira naprej. In ima zadeva, pač, ko bi rekel, dosti problemov, še posebej performančnih. In zato je tukaj prišel nekaj novega, neka nova zadeva, dve, tri leta nazaj se začela razvijati, ne bo je pa dobila nek zagon, glih, ko je SIM to po defaultu vključil noter, so faceleti. Faceleti je dejansko view, če gledamo MVC, je glih, to je tist view del, ki je pri SIM-u zamenljiv, lahko uporabljaš ali JSF-je, ali JSP-je, ali pa še kaj drugega, da smo pa kasneje pogledali. Fajli kot taki so zdaj pure XML oziroma XHTML, noter so pač neki poslednji taglibi, ko se jih uporablja, pa zadeva je hudo hitra. Ma pa še pač neko drugo težavo, za vse tiste, ki smo bili navajeni uporabljati JSP-je, je nek prehod zdaj na facelete pa JSF-je istočasno, tako kot bi rekel, malo boleč, ker je stvar zdaj veliko bolj preprosta, ki je bila, pa nisi tega navajen. Ne? Mo pa še tist malo pogledali. Kako bi recimo samo zmigriral, pač, če kdo pozna JSP-je, mu pač ta zgornja sintaksa zelo jasna, pa zelo znana, kako nekaj deklariraš, neke taglibe, v faceletih je pa to samo močkan drugače, pa neki namespacei v HTML dokumentu nekem. In isto zadeva poskrbi za neke vrste template in tako naprej. In to je tista stvar, ki če tako jaz osebno gledam, ki je vzela meni največ časa, gleda to, ki je nekaj drugačnega in čist drugače rešuje probleme, kot kar JSP-ji. Ker nekako nimaš nikjer kakšne evanske kode, kako lahko kakšen skriptlet napišeš, pa kaj tazga, vse pač. To je samo view, brez kode. In če gledaš tudi v procesu, lahko ta view, ki je res tak clean, dela tudi nekdo, ki ni hardcore evanski developer. In je tudi veliko bolj simple. Pač zgleda kot HTML z nekimi posebnimi tagi noter. Pa bi pogledal še eno stvar, ki je zelo popularna v SIM-u, pa zelo ena tak velik, kako bi rekel, point of sale, je SIM-gen. Kdor pač pozna od vas Ruby on Rails, pozna pač ti command line tools, kjer mu lahko narediš novo formo, novo entiteto, novo akcijo in tako naprej. In SIMGen ti naredi identično zadevo. SIMGen je tak lušten, res varianta je pač večinoma se uporablja ta command line, ti sam rečeš, ne vem, SIM setup, on pa poveš, kje imaš bazo, kaj ne, naredi se tudi bazo, kakšnega tipa je, kam hočeš, da ti naredi projekt. In potem, ko ti tudi, on ti naredi celo strukturo, cel projekt, ti še stvar deploya v JBossa ali pa še kam drugem, če hočeš. In potem sem rečeš, da mi naredi novo akcijo, pa kaj tazga, pa sem malo popraviš, pa stvar dela. Sem zelo simple in če tako gledaš nekaj tazga, ki je javi hudo manjkal, ker je bilo včasih res težko kakšne zadeve delati. Bomo šli zdaj naprej pogledati, kaj imamo novega v SIM-u 2.0. Sam SIM pa tiste zadeve, ko sem jih prej povedal, lahko gremo še v detajle, sam pač bi bila prezentacija pa je hudo predolga, tako da, če so kakršnakoli vprašanja, na konc imamo dost časa. Lahko tudi zdele kaj, mislim, tako da. Kaj je novega v SIM-u 2? Odstranjen je bil JSF dependency. To je bila v SIM-u 1, ki je bilo narejen, da pač je SIM vedno delal lahko samo z JSF-em. Zdaj temu ni več tako. Zdaj lahko na mesto JSF-ja za view uporablja še kaj drugega. To je, obstaja GWT, pač Google Web Toolkit. Je že implementacija narejena, zdaj, ko smo bili na JBoss Worldu, se je pokazal še en dober demo, kako se je za view uporabljal, recimo Flex, Flash, če kdo pozna zadevo, Flash-based interface, ko komunicira